Pozdravljeni, drage gledalke in dragi gledalci v oddaji Utrip. Poglejmo, kaj se je dogajalo prejšnji teden. Poleg tega, da je spet zapadal sneg, smo se razveselili tudi ostalih dogodkov. Klemen Slakonja in Tomi Meglič iz Sidarte bosta ta petek poskrbela za veliko presenečenje, ki ga nekakor ne smete zamuditi. Člana skupine Tu Čelo sta navdušila ljubljansko občinstvo. Skupina Da Fenomena in Escobar skrbita za novosti na slovenski glasbeni sceni. Dobili smo novo Miss Ljubljane. Dokopali smo se do posnetkov snemanja reklamne kampanje z Antonijem Banderasom. Kozmetika Afrodita pripravlja za pomlad nekaj novosti z področja lepote. Preteklosti se je z veliko nočjo dokončno pregnalo zimo, zato se je Leja na Primorskem koncu udeležila tržnice, kjer so predstavili velikonočne izdelke in lokalne dobrote. Tržnico pa je obiskal tudi piranski župan Peter Bosman. Občina Piran se v sodelovanju s hotelom Kempinski palas iz Portoroža odločila organizirati velikonočno tržnico, kjer so domačini prodajali domače izdelke in dobrote. Na dogodek je prišel tudi župan občine Piran Peter Bosman, ki je skupaj z direktorjem hotela Kempinski nagovoril obiskovalce in si ogledal stojnice. Tukaj hočemo v bistvu predstavljati vse, kar mi proizvajamo tukaj. Avtentična, domača hrana, pijače in tako naprej. Čeprav tržnica, ki je bila organizirana tretje leto, ni bila zelo obiskana, je bil nad organizacijo dogodka direktor hotela vseeno navdušen. I'm very satisfied. As I said in my opening speech, we started with this idea 3 years ago and we started small and with the help also of the municipality it's getting bigger and bigger every year and it becomes a tradition. We have this Easter market every year and we started now also with the Christmas market. And we do hope that more and more people also from Ljubljana and Kranj and Celje are coming down to visit this beautiful destination. Na stojnicah so prevladovali unikatno izdelani pirhi, nakit, leseni izdelki in domače olivno olje, obiskovalci pa so se lahko posladkali tudi s pecivom in prigriznili kakšen košček domače salame. Ja, velikonočni pirhi, te so s čipkami, to je idrijska čipka, ročno delo, potem so polsteni. Polstenje je v bistvu ena najstarejših tehnik tekstilne obrti. Vse to je ročno delo in potem so tudi naravna mila, seveda zdaj z velikonočnimi motivi. Izdelujem vse servietno tehniko, na steklo, na keramiko, stiropor, jajčka. To lepim s hrbtne strani, potem še prelakiram, tako da je obstojno in uporabno. Moja stojnica, kot vidite, je napolnjena z proizvodi iz oljk, torej glavno oljčno olje, oljke, jedilne oljke. Tukaj, če pogledate, prav naše avtohtone piranska sorta. Ponujam svoje izdelke, da so ženske lepe, ker se vse rade, ki uredimo. Želimo vam, da preostanek velikonočnega ponedeljka preživite kar se da lepo. Presenetite pa prijatelja tudi s kakšno dobro namirno potegavščino. Saj veste, danes so prvo aprilske šale na račun drugih dovoljene. Po glasih pa izveste, kdo je gost v naslednji oddaji Zadetek v petek. Sidarta je ena izmed najbolj priljubljenih domačih rock zasedb, ki se vse bolj uveljavlja tudi v širšem evropskem prostoru. Skupino bo ta petek gostil Klemen Slakonja v oddaji Zadetek v petek. Verjetno bi malo kdo oporekal trditvi, da je Sidarta največja domača rock skupina, ki posebnega uvoda pravzaprav ne potrebuje. Klemen Slakonja bo ta teden v oddaji Zadetek v petek gostil njihovega frontmana Tomija Megliča. Za dobro glasbo pa bo poskrbela Sidarta. Člani priljubljenega benda so bili prejšnji teden na mini turneji na Poljskem. Se so tamkajšnji oboževalci prek socialnih omrežij pokazali veliko zanimanja za skupino. V Poljski lahko povem toliko, da smo igrali že kar nekaj let nazaj samo po enkrat na leto ponavadi. Prejšnji smo pa v okviru nemške turneje pravzaprav obiskali še Wroclaw. In potem sodeč po odzivu na internetu pa že odprej, ne. Je tako, da smo se mogli pravzaprav lotati te turneje, ki bo pa zdaj večinoma zajemala samo Poljski. Zraven bomo šli še v Nemčijo, pa Budimpešto, pa Zagreb, ampak tisto bistvo je na Poljskem. To pa se ti lahko splača edino, če imaš več koncertov za enega, ker je toliko daleč, se ne splača. Zdaj, ko smo si zorganizirali več, zdaj pa je čas za to.
Za Tomija, ki že od začetka prihoda na glasbeno sceno izstopa s svojim stilom, namazanimi nohti in odrsko prezenco, pa bi lahko dejali, da je verjetno največkrat imitiran slovenski glasbenik. Tudi voditelj in imitator Klemens Lakonja se je nekoč že prelevil v Tomija. Za dobrimi konji se praši tako, da tle, imamo kar nekaj jih v Sloveniji, no, dobrih konj. Zakaj pa pride do imitacij, pa niti sam ne vem, nikoli nisem skušal kaj tacega početa, ne. Sem pa opazil sploh zadnje čase, ja, da se dostkrat vključuje te zadeve. Tudi Klemen je pravzaprav začel s tem in nas navdušil, prav, ne, ker je izvedel Siddharto, ne, na svoj način. Sicer pa Siddharta v začetku poletja pripravlja nov projekt za vse domače oboževalce. 10 let po Bežigrajskem stadionu bodo znova združili moči s simfoničnim orkestrom RTV Slovenija, tokrat v Galusovi dvorani Cankarjevega doma. Legendarni koncert za Bežigradom pred 10 leti za Siddharto, seveda in našimi simfoniki, je bil en verjetno prelomen trenutek v Sloveniji. Vemo, da bo 30 tisoč ljudi na stadionu in verjetno tudi za Siddharto samo. Tako da ta koncert, ki bo letos nekoliko bolj v nekem bolj uglajenem prostoru, kot je Galusova dvorana Cankarjevega doma, bom rekel, nadaljevanje tistega koncerta izpred 10 let. Mal bolj unplugged. Siddharta pa se bo odštekala tudi na letošnjem Ortofestu v Ortobaru 12. aprila. Poleg rokerjev pa bo Klemens Lakonja v rubriki Zvezde se zajebavajo gostil pevko Tanjo Žagar in pa igralko Ano Marijo Mitić. Ponosni pa smo na člana skupine Two Cellos, ki jo je pod okriljo zel slavni Elton John. Glasbenika, ki imata tudi slovenske korenine, so soboto navdušila na koncert v Ljubljani. Z njima se je pogovarjala tudi naša novinarska ekipa. Slovensko-hrvaški dvojec Luka Šulić in Stjepan Hauser sta svetu znana pod imenom Two Cellos. Zaradi izvrstne izvedbe legendarne pesmi Smooth Criminal sta bliskovito vstopila v svetovno glasbeno sceno. Povprašali smo ju, kaj je sledilo po tem nenadnem uspehu. A sve je počelo od tog videa. Znači, ono, nije prošlo ni par dana nakon što smo uploadali to video. Stizali su odjednom, sve je eksplodiralo. Ponude razne, diskografske kuća, TV showovi. Nastao je cijeli kaos, Elton John se pozvao na turneju, od onda smo obišli svijet s njim nekoliko puta. Nič manj uspešna pa nista bila tudi s drugim singlom Welcome to the Jungle. Njuna karijera se je tako začela bliskovito razvijati. Poleg Eltona Johna sta sodelovala tudi številnimi drugimi velikimi imeni, pa vendar je bil prav Elton John prvi pobudnik, ki je izrazil željo za skupno sodelovanje. To je ono, bil pravi šok, mislim, jaz sem bil nervozen pa živčen, samo ko smo ga bolje spoznali, smo videli, kak je dober človek, pa koliko nam pomaga, v bistvu pa kakšna podpora nam je. Tako da, v bistvu, najboljše, kaj se ti lahko zgodi, da kot mlademu glasbeniku, da te odkrije ena taka legenda, mislim, res dream come true, ne. Glasbenika, ki sta ta večer do dobra zagrela občinstvo, sta izdala že drugi studijski album z naslovom Intuition. Pri ustvarjanju albuma so sodelovali številni priznani izvajalci. Glasbenika pa ne skrivata, s kom bi še želela sodelovati v prihodnje. Ima toliko ljudi, kojima se divimo in želimo surađivati. Sting je jedan od mojih najdražih pjevača, njegov glasbi se super spojio sa čelom. Pa ono, YouTube, Coldplay, AC/DC ima. Pred svetovno slavo sta si Luka Šulić in Stjepan Hauser ugled ustvarila že v krogih klasične glasbe. Za uspeh, ki sta ga deležna danes, pa je bilo potrebno veliko več. Poglejmo, kaj sta svetovala vsem, ki jo imajo za vzornika. Naj bojo pridni, naj ustrajajo v tem, pa naj se ne bojijo včasih narediti kaj drznega in riskantnega in novega. In samo pogumno naprej, ne. Na koncertu, kjer se je trlo oboževalcev, pa smo uspeli najti tudi kakšen znan obraz. Med njimi igralko Lucijo Čirović, ki nam je zaupala svoje mnenje. Sem oboževalka tega stila, konc koncu na način, ker sem poslušala živo že dvakrat tudi Apokaliptiko. To so eni finski metalci, ki so štirje na teh čelih, tako da znam, da princip.
Uspešen dvojec Two Cellos bo v prihodnjih dneh začel svojo enomesečno koncertno turnejo po Ameriki. Nadaljevala pa bosta tudi šovi z Eltonom Johnom. Nato pa ju bo pot zopet zanesla v naše kraje, kjer sta očitno zelo priljubljena. Četrtek bo v Orto baru potekal koncert znova združene skupine The Phenomena. O razlogih za spor, mladih majmunih, novem singlu in prihajajoči plošči pa prisluhnite v intervjuju z Dagijem in Matejem. Od hita Nočem te nazaj s prvenca Skupaj svaje minilo že 7, od izida druge plošče DP in zadnjega skupnega koncerta pa 5 let. To pomlad pa se Mate Brodar in Anže Langus Petrovič Dagi, ki tvorite dvojec da fenomena, znova vrača na glasbeno sceno. Mate in Dagi sta se pred leti zavohala v spremljevalni skupini Tinkare Kovač in kasneje skupaj igrala z vodilnimi domačimi glasbeniki. Po 5 letih se znova združena vračata na odre, ki pa jih v resnici nikoli niste zapustila. Nobenih presežkov vrnitvenih se tukaj ni dogajalo, tukaj je bil sam en telefonski klic. Kao, Mate, yo, hey, it's fucking time, man, let's play, man. In to je bilo to. Po 5 letih se je zgodil moment, ki smo z Mate tam v en glas rekla, čas je. Let's go, gremo delati, to je to. Razloga za spor fanta nista navedla, sta pa v enem od intervjujev dejala, da sta se spičila kot dva mlada majmuna in sicer le kratek čas potem, ko sta izdala drugo ploščo. Kamen spotike, se ne vema več v bistvu. Ne? Tudi ta leta so nekako, ko se iz fantov delajo moški, ne? In pa malo drugače nazaj izgledajo stvari, ne? Tako da jaz iskreno ti ne znam povedati. Me pa veseli, da so te moje besede o majmunih tukaj sedle, da si tudi ti uporabila, ne? Fora je to, da verjetno imaš, vsak od nas ima kakšno tako situacijo, ki skom prekine kakšno vezo, pa se pol nazaj pobota, pa tako naprej. Ampak takrat se spomniš sam lepih stvari, nad slabih in tako je to. Na začetku leta pa se je skupina, v kateri je poleg Dagija na basu in Mateja na kitari, tudi Jure na bobnih, znova vrnila v studio in posnela singel Nov dan. Za nov komad pa lahko rečemo, da je tipično da fenomenovski. Komad in tekst in sam mood tega komada se nam res zdi, da je tak comeback komad, evo, živijo nas. Ne? Ni uno, da pardon, lahko stopimo, ampak je, evo nas, prišli smo in je tudi par še komadov, za kjer imamo, smo tudi imeli jih v igri, da bi pač s tem prišli, ampak ta je pol na koncu res prepričal. Tretjo studijsko ploščo, pri kateri se je v aranžerstvo pesmi aktivno vključil tudi Jure, lahko pričakujemo že čez približno pol leta. Plata je planirana izid 11. septembra, ker je takrat bil izid tudi naše prve plate, Skupaj sva. In snemamo sicer še ne posneti ta en komad, ampak je pa narejen že material, v bistvu, skoraj vse. Materialu z nove plošče pa boste lahko prisluhnili 4. aprila v ljubljanskem Orto baru. V Ortu začenjamo zato, ker imamo na Orto vedno take lepe spomine, tam so lepi koncerti, tam so dobri žuri. Tako da začnemo tam, prite vsi 4. aprila v Orto v Ljubljano, po moje, da bo... Mislim, da se ne bomo mogli ustaviti, toliko smo on fire, ne. Več informacij o dodatnih koncertnih datumih pa poiščite na Da Fenomena Facebook strani. Skupina Escobar se je prejšnji teden predstavila video spot za komad Ni dovolj. Zasedba pa je zaradi borbe z odvisnostjo enega od članov skoraj da razpadla. No, zdaj se močnejši kot prej vračajo na odre in napovedujejo izid nove plošče. Primorska zasedba Escobar se je na domači glasbeni sceni uveljavila po zmagi na natečaju Itak Jafest. Širša javnost pa jih je bolje spoznala, ko so nastopili na koncertu The Killers v Ljubljani. V torek je skupina, ki ji nekateri pravijo tudi slovenski Franz Ferdinand, v hengarnici Brooklyn v Ljubljani predstavila nov video spot za pesem Ni dovolj. Zgodba je o tem, da jaz imam lutko in jo peljem na randi, in na koncu mi je nekdo vzame, nekdo mi je spelje, v bistvu Teo mi je spelje. Teo mi je ponovadi fukrat na plesišču speljal tudi v žensko, tako da se to nekako ujemo.
To je seveda le prvi očitni pomen spota. Fantje so z videom namreč prikazali tudi občutke, ki so jih doživljali ob Bogdanovi odvisnosti od trdih drog, ki jo je nedavno tega tudi uspešno premagal. Tema odvisnosti je sicer bolj očitna v pesmi Ni dovolj, ki govori o odnosi. Jaz sem ta komad dubil, z njegove strani mi ga je poslal med tem, ko sem jaz bil na zdravljenju. Komad se kliče Vidim ti v očeh. In ko sem jaz ta komad slišal tam not, sem se zjokal. Ne? In take stvari so mi dale pogum, da lagem naprej in da pač zmorem. Ker sta Bogdan in Jure najboljša prijatelja, se sama od sebe ponuja primerjava z britansko zasedbo The Libertines. Skupina, v kateri sta bili gonilni sili Pete Doherty in Carlos Barat, je namreč razpadla prav zaradi Pitove odvisnosti. Bogdan, ki je svojo odvisnost uspešno premagal, pa je pobudnik tako imenovane glasbene terapije. S koncerti v različnih ustanovah po celi državi želijo v javnosti destigmatizirati odvisnost. Jaz kot človek, ki ima izkušnjo tako, ne, in bend, ki je zraven mene bil tudi v taki izkušnji, ki so videli, na kak način se da, če imaš ljudi okoli sebe, koliko lahko glasba prispeva k temu. Glavno to delamo predvsem v podporo vsem, ki se zdravijo za bolezni odvisnosti. Hočemo jim popestriti en dan tam v tisti terapevtski skupnosti, jih pozabavati, malo pozitivne energije in dati upanje, da se da naj ustrajajo. Naj jih ne bo strah povedati, da so odvisniki in da naj jih ne bo strah poiskati pomoč. Oba prej omenjena komada pa bosta letos jeseni išla na drugem albumu skupine Escobars. Vsekakor moramo narediti novo plato, ki jo bomo mogli vrniti nazaj denar. Pol smo je že naredili. Drugače pa je nekako datum 1. oktober, ne, za izid plošče. Za malce drugačen uvod v dogodek je poskrbel filozof Peter Mlakar, ki je skozi dva teksta prikazal gon po užitku in usmiljanje ljubezni, ki lahko premaga prvega. Jure, Bogdan, Teo in Rok pa so na promociji zaigrali nekaj novih komadov, ki po prvem poslušanju zvenijo zares odlično. Udeležili pa smo se zadnjega regijskega tekmovanja v Ljubljani Mi Slovenije za Mi sveta. Lepotice so se spoznale med sabo in videle, kakšna je konkurenca. Mi pa smo preverili, kako bi nas v primeru zmage zastopale. V soboto smo se udeležili zadnjega regijskega tekmovanja za naziv Miss Ljubljane za Miss Slovenije 2013. Zmagovalko je postala Nina Rogel, ki se je uvrstila v finalni izbor. Po razglasitvi pa se ljubljanski zmagovalki na odru pridružilo še drugih 6 neposrednih finalistk za izbor Miss Slovenije, ki so svojo pojavo prepričale strokovno komisijo, v kateri je sedela tudi aktualna Miss Slovenije Nives Orešnik. Najbolj gledam na to in pa sicer najvišje ocenim punco, ki se vesti naravna, spontana, ki je samozavestna, ampak ne pretirano samozavestna, hoja pa vse ostale stvari. Štejejo sicer, ampak mislim, da se da to popraviti. Neke notranje energije pa neke čisto naravne, pač notranje lepote pa se ne da naučiti. Kandidatke so morale žirijo prepričati tudi z odgovorom na izžrebano vprašanje. Svoje govorne sposobnosti pa so morale dokazati tudi pred našo kamero, saj smo jih med drugim vprašali, kaj je njihov največji življenjski dosežek oziroma uspeh. Moj največji dosežek? V bistvu sem še zelo mlada, da bi lahko imela govorila o kakih večjih, mogoče kakšnih karjernih dosežkih. Ne vem, že to, da sem prišla v finale v Miss Slovenije, je zelo veliko. A drugače, do sedaj, kar se lepotnih tekmovanj tiče, je pa največji dosežek v superfinale za Miss Earth 2011. Moj največji življenjski uspeh je pa v bistvu, da sem, kjer sem. Imam veliko prijateljev, na katere se lahko zanesem. Z družino se zelo dobro zastopam, tako da moram reči, no, da sem kar zadovoljna z vsem. Trenutno moj največji uspeh bi lahko rekla, recimo na fakulteti, recimo, da mi gre dobro, dobri uspeh na fakulteti trenutno. Zaenkrat ga še nimam, oziroma sem še mlada in delam na tem, ne, da pidem do njega. Kaj se pa tiče lepotnega tekmovanja, je pa verjetno to, da sem se uvrstila v finale. No? Ja, ta dosežek, postati Miss Ljubljana, je bil kar velik, ampak še zmeraj se mi zdi, da malo večji je bil narediti prvi letnik pravne fakultete.
Mislim, da sem še premlada, da bi govorila o nekih poslovnih pa nekih velikih dosežkih v mojem življenju, ampak zelo velik dosežek je zapečati moje življenje do sedaj, je pač ravno to tekmovanje. Mladost za osebne dosežke ni ovira, tako da dekletom želimo čim več uresničenih zastavljenih ciljev in veliko sreče na finalnem izboru. Po vsej tej lepoti pa najbolje, da malo zadihamo. Sledi kratek predah. Z Antonijem Banderasom pa smo pokukali tudi za kulise snemanja oglasa za reklamno kampanjo žvečilnih gumijev. Vas zanima, kako izgleda, če se Banderas pogovarja s krofom? Smešno je. Poglejmo. Hey, Orbit fans. Welcome to the behind the scene of the new breakup with Lingering Food TV campaign with me, Antonio Banderas. Come on. And background, action. So I'm finishing lunch and I am breaking up with the food that I just ate. Whoa, is this a breakup? The concept is breaking up with Lingering Food. The idea came from our relationship with food and, you know, when we're hungry, we have that desire for food. But as soon as we're done eating, we want nothing to do with food anymore. So we want to get rid of lingering food. It's me talking with the food, telling them that it's over, that I have to move on. Then I pop a couple of chewing gums in my mouth and they just disappear out of my life. It's almost like doing an analogy that you are breaking a relationship, but the people will discover in the middle of the action that actually I'm talking with a donut. We have these animated characters that represent these like physical embodiment of food. So we're creating this like kind of emotional story between Antonio and a donut. What did we talk about? No emotional attachments. It was only lunch. We want to use these common themes that you see in breakups throughout movies and TV shows and pop culture. There's all these little moments that everybody knows. We did a lot of casting sessions for different foods, and the donut just really rose to the top. He knocked it out of the park, though. Yeah. Did you just shush me? And the thing about the donut is he's a method actor. I heard the donut has a bigger trailer than mine. That's totally unacceptable. Antonio's been great acting with someone that isn't there. We've all we've got for him to work with is a tiny little marker, a little stick with some little ice stuck to it. He's been fantastic. He's been pushing and prodding that guy around and just really reacting to this thing. Talking with a donut is not easy. So what I try is just to make it believable. It's just difficult to act in something that is so, in a way, surreal, because what they can do now with a donut can actually steal the scene from you. chewing gum, boom. Well, we create the camera that we've used here in 3D space so that we can start working with the characters in the virtual environment. We're going to have to try to adjust our animation and figure that out so that it looks natural and it works. I think donut took the news pretty hard, you know what I mean? But I am better off for it. And so are my teeth. And she. It's been great working with Antonio. He's very professional. He really gets it. He's got a great comedic sense of timing. And he'll throw in little bits of comedy off script the whole way through. And he was punctual today, so that was nice. Don't forget to break up with Lingering Food. Don't make this any harder. That was almost too sexy. Cut. Too sexy. Cut it. And that's a wrap. Make sure you check out the new Breakup with Lingering Food campaign. Enjoy. Don't forget to eat, drink, chew, Orbit. Well. V mladnem obdobju je za osvežitev poskrbela tudi vodilna slovenska hiša lepote Afrodita, ki je predstavila nekaj novosti. Ob tej priložnosti pa je poskrbela tudi za prijetno druženje in zabavo. Tudi v kozmetiki Afrodita so spomladansko razpoloženi. S spretnim združevanjem atraktivnih naravnih sestavin so zasnovali kar nekaj izdelkov za mlado kožo in izdelke za nego telesa z izvlečki aloe vere, jagod asai ter dragocenega olja jojobe za vse tipe kože. Danes predstavljamo z zadovoljstvom izdelke za nego čisto mlade kože, ki smo jih poimenovali pri negi obraza Top 7 izdelki Young and Pure. Seveda pa ponujamo tudi nekaj za nego telesa, to je pa nova družina odišavljenih gelov za prhanje v kombinaciji z negovalnimi mleki. Vsekakor smo ženske seznanjene z njihovo bogato ponudbo, ki jo lahko na lastni koži preizkusimo tako v kozmetičnih salonih kot doma. Vendar pa je poleg uporabe te kozmetike za lepo kožo pomembno predvsem pravilno čiščenje.
Bistveno je, seveda vsaka koža potrebuje blago, tudi mlada, kar opažamo vsakodnevno skozi naše promocije na maloprodajnih mestih, kjer z skin analizatorjem merimo vlažnost in sebum kože, je to, da je mlada koža dejansko izjemno dehidrirana. Ampak kot sem že omenila, vse se začenja pri čiščenju. Zelo kakovostno ali dosledno čiščenje zjutraj in zvečer bo vsekakor pridoneslo, da bo naša koža bolj zdrava, lepšega videza in bolj urejena. Prijetno druženje na predstavitvi nove kozmetične linije Afrodita je popestril stand-up komik Tin Vodopivec, ki je našel primerno šalo tudi na temo mozoljev in ostalih kožnih neprijetnosti. Danes smo govorili o mozoljih, tako da to lihni bila taka, tako bi rekel, tuja sfera, zato ker vsako jutro, ko se zbudim, sem tako, ne, še 5-6 novih. Ampak sem pa zdaj naredil najbolj možato stvar vseh časov, šel sem kozmetičarki. In pa mi je ona stiskala mozole, kar je sicer malo boli. Mislim, kar dosti boli. No, z redno uporabo novih afroditinih izdelkov obisk pri kozmetičarki verjetno niti ne bo potreben. Recept za mladosten videz po naravni poti pa nam je zaupala tudi simpatična Alenka Godec. Tudi sem z vsemi žalbami namazana. Jaz mislim, da predvsem po moje je to, da sem po naravi bolj dobrovoljen človek kot ne. Če z rahlimi odstopanji seveda, sicer pa več kot kakšnih posebnih krem ne uporabljam, se mi zdi, da mladost lahko na drugačen način izžarevaš. S to mislijo in navdušeni nad novo inovativno kozmetično linijo Young & Pure bomo vsakodnevno rutino nege spremenili v popolno razvajanje. Pa poglejmo, katere dogodke smo izpostavili za naslednji teden. Mi bomo obiskali premierno predstavitev dokumentarnega filma o Janu Plestenjaku. Vse naše zgodbe lahko spremljate na Facebook strani Utrip na TV3. Hvala, da ste bili z nami. Želim vam lep preostanek prazničnega večera in se vidimo naslednji teden.